Lepo pozdravljeni. Reševalci v Turčiji in Siriji po ponedeljkovem uničujočem potresu ob nizkih temperaturah in močnem deževju med ruševinami več tisoč stavb nadaljujejo iskanje preživelih. Po zadnjih podatkih turških oblasti je umrlo več kot 4300 ljudi, najmanj 19000 je ranjenih. Turške in sirske ekipe za odzivanje na nesreče poročajo, da je bilo v več mestih porušenih več kot 5600 stavb, vključno s številnimi večnadstropnimi stanovanjskimi bloki, v katerih so v prvem potresu spali prebivalci. Svetovna zdravstvena organizacija opozarja, da bi se lahko število smrtnih žrtev še povečalo, saj so številni še vedno ujeti pod ruševinami. Danes obeležujemo dan varne rabe interneta. V točki osveščanja o varni rabi interneta Safe.si, ki deluje v okviru Fakultete za družbene vede v Ljubljani, izpostavljajo, da lahko otroci zaradi svoje mladosti in neizkušenosti, da nimajo med uporabljanjem različnih aplikacij, postanejo žrtve različnih spletnih zlorab. Policija je lani obravnavala 163 kaznivih dejanj prikazovanja, izdelave, posesti in posredovanja pornografskega gradiva, ki zajemajo kazniva dejanja spolne zlorabe na internetu. V teh kaznivih dejanjih je bilo 95 žrtev, ki še niso dopolnile 18. leta starosti. Med osumljenci pa so bili tudi otroci, ki jih je bilo 59. V Cankarjevem domu bo nocoj vsakoletna državna proslava pred kulturnim praznikom 8. februarjem, na kateri bodo podelili najvišja priznanja v umetnosti. Veliko Prešernovo nagrado za življenjsko delo bosta prejela multidisciplinarna umetnica Ema Kugler in akademski slikar Herman Gvardjančič. Program bo prepletal odlomke že nastalih umetniških del, od skladb za simfonični orkester, sodobnega plesa, baleta, videoplesa, poezije do lutkovnega gledališča. Letošnjo proslavo in kulturni praznik je sicer zasenčilo vprašanje, ali bi po več kot 20 letih morali vrniti Prešernovo nagrado Svetlani Makarovič, ki jo je leta 2000 zavrnila, ker jo je istega leta prejel tudi pater Marko Ivan Rupnik. Madžarska naftna družba MOL s ciljem pridobitve soglasja Evropske komisije za prevzem mreže bencinskih servisov OMV Slovenija ne izključuje morebitne prodaje nekaterih svojih sredstev. MOL je pogodbo o nakupu 92,25% deleža v družbi OMV Slovenija, v kateri že ima 7,75% delež, podpisal junija leta 2021. Dogovorjena kupnina za celoten delež znaša 301 milijon evrov, s tem pa bi Madžari prišli do mreže 120 bencinskih servisov, ki je druga največja v državi. MOL ima med tem kot tretji največji ponudnik v Sloveniji 53 bencinskih servisov. Daleč največji ponudnik je Petrol s 318 prodajnimi enotami. Podrobnejših informacij ne razkrivajo, pojasnjujejo zgolj, da sodelujejo pri poglobljeni preiskavi Evropske komisije. Ameriški tehnološki velikan Google je v ponedeljek uradno predstavil nov program umetne inteligence BART. Novi klepetalni robot z umetno inteligenco podjetja temelji na njegovem jezikovnem modelu za aplikacije, za dialog in je na voljo le izbrani skupini preizkuševalcev. Na podlagi videoposnetka lahko uporabniki s pomočjo BARDA primerjajo dva za Oskarja nominirana filma. Si zamislijo kosilo na podlagi sestavin v hladilniku določene osebe ali se seznanijo z najnovejšimi odkritji teleskopa Jamesa Webba. Google je še sporočil, da bo BARD javnosti na voljo v naslednjih nekaj tednih. Poglejmo še vreme. Danes bo pretežno jasno, na Primorskem bo pihala šibka burja. Jutri se bo od vzhoda pooblačilo, burja pa se bo nekoliko okrepila. Več v vremenski napovedi. Danes bo pretežno jasno, na Primorskem bo pihala šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo od minus 1 do 3 na Primorskem okoli 7 stopinj Celzija. Jutri bo sprva še precej jasno, čez dan pa se bo oblačnost od vzhoda postopno povečala. Le na Primorskem bo ostalo pretežno jasno.
Pihal bo severovzhodni veter, na Primorskem zmerna burja. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 10 do minus 5 na Goriškem in obmorju malo pod nič, najvišje dnevne okoli nič na Primorskem do 7 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Z vami bomo zopet ob 14. uri. Do takrat pa nasvidenje.